Matija, kaj delajo Modrijani v naši hiši? Modrijani? Vem samo, da se nama kupila karte za Modrijani osebno. Nisem vedela, da bo to tak osebno, osebno. Samo nekaj me zanima. Kje ima ta sladkor? Sladkor? Ja. V kuhni, v levem predalu, zgoraj. Zgoraj, hvala. Šmarje pri Jelšah, Dravograd, Ormož, Murska Sobota, Makole, Dobrna, vstopnice, Petrol in Eventim. Blaž, pol pa še meni naredi eno kavo.